Močno gospodarstvo je temelj socialne države, dobre družinske in socialne politike. To so naša izhodišča, o tem smo govorili že v našem prejšnjem programu z naslovom Odgovori za prihodnost. Strokovnjaki, podjetniki so ocenili, da je bil to najboljši gospodarski program preteklega obdobja oziroma zadnje volilne kampanje. Mi smo želeli ta program ves čas tudi uresničevati, tako da smo dajali pobude, zakonodajne predloge, predloge za različne seje in tako naprej. Včeraj se je sestal ponovno naš gospodarski klub Nove Slovenije in je v okviru letne konference in okrogle mize predstavil programska izhodišča za gospodarski razvoj in gospodarski preboj Slovenije. Nastala je spet taka lušna knjižica, ki jo je napisal skupaj sodelavci predsednik našega gospodarskega kluba, podjetnik Pavle Rebrc. Tukaj so takšna programska izhodišča, čeprav ves čas se opiramo na naš temeljni gospodarski program, ki pa ga seveda poznate. Usmeritve Nove Slovenije. Torej, uspešno gospodarstvo je temelj za uspešno in socialno državo. Uspešno gospodarstvo omogoča dober zdravstveni sistem, več denarja za izobraževanje in znanost, več zaposlenih, manj socialnih problemov in nezadovoljnih državljanov, več zadovoljnih družin in posameznikov, več rojstev, boljše pokojnine, več denarja za infrastrukturo, kulturo in šport. Pa lahko še bi naštevali tudi druga področja. Naš program, ki nosi delovni naslov Gospodarski program 2.0, bomo nadgrajevali s konkretnimi zakonodajnimi in reformnimi predlogi. Torej, želimo razvojni preboj Slovenije. Na naših regijskih obiskih, ki smo jih opravili že blizu 40, vsak mesec enkrat obiščemo določeno regijo, srečamo se s številnimi podjetniki, gospodarstveniki, kmeti, predstavniki civilne družbe, župani in takrat razpravljamo tudi o stanju gospodarstva v Sloveniji, kaj bi morala država narediti, spremeniti, kje so tiste konkretne težave in na podlagi tega mi nadgrajujemo naš gospodarski program in iščemo rešitve z našimi zakonodajnimi predlogi in reformnimi predlogi. V Sloveniji imamo nekaj uspešnih kazalcev. Naprimer, prvi smo po odnosu do okolja. Imamo solidno izobraževanje, zato ne preseneča, da tuji vlagatelji vidijo v Sloveniji potencialno dobro delovno silo, nekatera podjetja tudi zato prihajajo v Slovenijo, žal pa vedno znova ugotavljamo, da imajo podjetja preveč birokratskih ovir, da bi lahko hitro izvedla svoje projekte. In to je problematično, zato pač mi predlagamo tudi določene ukrepe. Imamo tudi uspešne podjetnike, inovatorje. Na teh naših regijskih obiskih na srečo srečujemo tudi številna zelo uspešna podjetja. Veliko krat gre za družinska podjetja, kjer vemo, da znanje prehaja iz generacije v generacijo, kjer tudi tri generacije sodelujejo v nekem podjetju, prenašajo znanje, ponavadi garajo od jutra do večera, vlagajo v razvoj, skratka se gospodarno obnašajo, ker gre za njihovo lastnino, ker želijo podjetje naprej razvijati in ponavadi nam tudi povedo, tudi zaposleni, ki jih srečamo, da vladajo medsebojno spoštljivi odnosi, kar je tudi izredno pomembno in pa seveda tudi primerno plačilo za opravljeno delo. To so tisti stebri, na katerih gradijo uspešni podjetniki. V Novi Sloveniji smo prepričani, da imamo še veliko neizkoriščenih možnosti in priložnosti. Z izboljšanjem poslovnega okolja bi pridobili nova delovna mesta,
Zmanjšali bi brezposelnost, nastala bi nova podjetja, ki plačujejo primerne davke in prispevke, več bi bilo vlaganja v investicije, inovacije, prišlo bi več tujih vlagateljev. Že sedaj smo želeli izboljšati poslovno okolje Sloveniji, zato smo v parlamentarno proceduro vložili več kot 20 zakonov. Tukaj imam pripravljen seznam zakonov, ki smo jih vložili z področja gospodarstva, nekatere tudi večkrat, poleg tega smo seveda vložili tudi druge zakone. Žal smo bili neuspešni in ocenjujemo, da ima ta vlada dejansko premalo posluha za izboljšanje poslovnega okolja. Mi si te zakone nismo kar tako izmišljevali, ampak so nastali prav na podlagi pogovorov s podjetniki, gospodarstveniki, z zbornicami in zato smo predlagali takšne ukrepe. Naprimer, če spomnim jih na nekaj, zakon o spremembah in dopolnitva zakona o davčnem potrjevanju računov, ki je predvideval ukinitev davčnih blagajn za gasilska društva in vse, ki niso zavezanci za DDV in imajo manj kot 50 000 evrov letnega prometa in tako naprej, pa tudi pri tem nismo bili uspešni, ker smo velikokrat na terenu slišali, koliko težav jim povzročajo davčne blagajne. Mi se zavzemamo za pavšalne obdavčitve na takrat, ko gre za manjše plačnike, kajti s tem bi spodbudili ljudi, da bi opravljali večkrat te dejavnosti, tako pa vedno znova slišimo, da so dejavnost ukinili, ker so imeli preveč težav z temi blagajnami, ker posod tudi niti ni interneta, ker posod niso takšne okoliščine, da bi te davčne blagajne lahko tudi primerno uporabljali. Potem smo predlagali tudi zakon o spremembah in dopolnitva zakona o zdravstvenem varstvu in zdravstvenem zavarovanju. Tukaj gre za regresne zahtevke. Morda poznate primere, ko so nekateri podjetniki morali izplačevati visoke odškodnine v primeru nesreč, ker se za te primere sploh ne morejo zavarovati. In to lahko potem pomeni tudi propad podjetja. Torej ne gre za neke zlonamerno povzročanje nevarnosti, ampak gre za primere nesreč, za katere se ne morejo zavarovati in to lahko prinese tudi tako velike stroške, da na koncu podjetje potrebno ukiniti. Potem smo mi predlagali tudi zakon o dopolnitvah zakona o bančništvu, kjer vemo, da v preteklosti, da je bilo podeljenih veliko kreditov, ki niso bili povrnjeni in mi s tem zakonom predlagamo omejitev imenovanja kandidatov v nadzorni svet bank. Oseba, ki je bila v preteklosti udeležena pri odločanju o odobritvi kreditov, ki so banki povzročili nadpoprečno velik delež slabih terjatev, ni primerna za člana nadzornega sveta banke, seveda po določenih kriterijih. No, pa še en zakon, za katerega menimo, da bi ga bilo nujno potrebno sprejeti in smo ga ponovno vložili v proceduro, to je zakon o spremembah in dopolnitva zakona o pokojninskem in invalidskem zavarovanju, ker je nerazumljivo, zakaj podjetniki, ki imajo SP in imajo polno delovno dobo, torej 40 let, ne morejo prejemati polne pokojnine in hkrati delati tudi naprej ob plačevanju vseh prispevkov. Kajti, naprimer, nekdo drugi v drugem sektorju lahko ima določene pogodbe in služi naprej, medtem ko tukaj pa mora dobesedno SP zapreti ali predati in samo v manjšem obsegu lahko dela. Če nekdo zasluži pokojnino, potem ima pravico, da jo prejema in naprej opravlja tudi svojo dejavnost. Torej, to je cel seznam zakonov. Potem vemo, da je ta vlada žal preveč sredstev vlaga ponovno v javni sektor in tako omogoča novo zaposlovanje v javnem sektorju. Mi smo v letu 2012 zmanjšali
precejšnji miri javni sektor, vendar ta vlada je znova zaposluje. In če samo nazorno pokažem nekaj slik, naprimer tukaj je izplačane bruto plače v javnem in zasebnem sektorju, v gospodarstvo je minus 1%, gre za obdobje februar 2011 in februar 2008, torej primerjava, v javnem sektorju pa plus 14%. Torej, v gospodarstvu so varčevali, v javnem sektorju pa na novo zaposlovali in plače celo povečevali. Seveda, zato mora nekdo pa plačati več davkov in prispevkov. In potem zaposleni število zaposlenih v gospodarstvu je minus 12%, na žalost, v javnem sektorju pa dodatne zaposlitve, torej 3% dodatnih zaposlitev. In pa število javnih uslužbencev, marca 2012 jih je bilo 161.206, marec 2014, torej po, ko je začel delovati ZUJF, jih je bilo 157.792 in ponovno marca 2016 161.784. Torej namesto, da bi tiste ukrepe, ki so začeli delovati, peljali naprej, je ta zadnja vlada znova povečala število javnih uslužbencev. No in če še pogledamo, leta 2013 je bilo prihodkov okrog 8 milijard, leta 2017 8,8 milijard, vendar žal zaradi tega ni država razbremenila gospodarstva, ampak samo povečala, torej število javnih uslužbencev, povečala plače javnim uslužbencem, seveda vsem privoščim, da bi imeli primerne plače, vendar, če bi naredila ustrezne ukrepe za gospodarstvo, bi to pomenilo tudi več delovnih mest in pa tudi na koncu boljše stanje države. Kot sem že dejala, torej mi izhajamo iz našega osnovnega gospodarskega programa, ki je nosi naslov Odgovori za prihodnost, za uspešno Slovenijo. Mi ga osvežujemo s tem, da dodajamo konkretne predloge za ključne izzive, torej, in to je gospodarski program Nove Slovenije 2.0. Konkretni predlogi. Saj vemo, da na volitvah vse stranke obljubljajo več delovnih mest, boljše pogoje in marsikaj, boljše pokojnine, le redko kdaj pa stranke predstavijo tudi konkretne ukrepe za to. Nova Slovenija pa dela prav to, pripravljamo konkretne ukrepe za izboljšanje stanja. In kje so naši ključni izzivi? Sedaj imamo nespodbudno poslovno okolje, tukaj sicer na barvni kopiji se to vidi, tukaj pa ne, prevelik odstotek delež plače gre za prispevke in premalo ostane neto plače zaposlenim. In zato nastajajo tudi velike razlike, če primerjamo te bruto plače s plačami v drugih državah in zato tudi veliko, recimo, srednjega kadra izobraženih ljudi gre raje čez mejo, ker je tam ob enaki bruto plači precej višja neto plača. In mi smo zato tudi predlagali določene ukrepe. Potem naš izziv je tudi visok javni dolg. Tako, na primer, leta 2008 je bilo 21,8% BDP-ja je predstavljal javni dolg, leta 2015 pa že 83,2%. Tako se je naš javni dolg v nekaj letih zvišal. Poznamo pa tudi negativne demografske trende,
In ker se letno poprečno rodi 10 tisoč otrok premalo, da bi se obnavljal narod oziroma da bi ohranjali torej, enako število prebivalstva v Sloveniji, brez seveda večjega priseljevanja. Potrebne so odgovori na ključne izzive, torej sedaj imamo nespodbudno poslovno okolje, narediti moramo davčno reformo za izboljšanje poslovnega okolja in pa reformo gradbene zakonodaje. Zakaj je to pomembno? Velikokrat na terenu, ko smo obiskali podjetja, so nam povedali, da želijo širiti proizvodnjo, da imajo delo, pa bi nujno potrebovali večjo halo, za naprimer 50 delovnih mest, vendar čakajo na gradbena dovoljenja, na vsa soglasja 5 do 10 let. Kateri investitor bo pa čakal toliko časa, da bo dobil vsa dovoljenja? In tudi zaradi tega je manj tujih vlagateljev, ki bi radi vlagali v Slovenijo, ampak ob vsej zapleteni birokraciji, soglasjih, dovoljenjih, enostavno si mnogi premislijo in grejo tja, kjer je to laže in tudi tja, kjer so davki in prispevki nižji. Torej, za to reformo gradbene zakonodaje mi jo imamo celo že pripravljeno, smo v dobri veri, da bo te naše predloge, ki smo jih naredili skupaj s strokovnjaki z tega področja, da jih bo vlada vključila v svojo zakonodajo, smo jih dali celo stranki Mira Cerarja, vendar je že več kot leto od tega, ampak teh zakonov, ki bi to problematiko uspešno rešili, žal ni. In zato moramo sprejemati razne zakone, kot je Lex Magna, ko posebej za enega vlagatelja naredimo zakon in pri tem spravimo v neenakopravni položaj tudi vse druge vlagatelje, ki pa nimajo take sreče. Mi moramo imeti pripravljene postopke, torej primerno zakonodajo, da kdorkoli želi vlagati v Slovenijo, bo lahko to po najkrajši poti, seveda ob upoštevanju zakonodaje, prostorskih načrtov, to lahko tudi storil. Tako pa žal se ti postopki odločno predolgo vlečejo. No, ob tem pa se seveda vlagatelji srečujejo z goro birokracije, ki jo morajo vložiti, da pridejo do nekih soglasij in dovoljenj. In pa še naš veliki izziv, negativni demografski trendi, kar ogroža naš pokojninski sistem, zdravstveni sistem in pa seveda tudi prihodnost naroda. To so naši veliki izzivi za prihodnost. No in Nova Slovenija je že pripravila kar nekaj ukrepov za vsa ta področja, lahko rečem ji pahljača ukrepov, torej ukrepi za nižje davke. Te smo že vse vložili parlamentarno proceduro. Žal jih je vlada zavrnila. Potem imamo ukrepe za prenovo zdravstvenega sistema. Ko smo te naše ukrepe predstavljali zainteresirani strokovni javnosti, so rekli, ja, prav v to smer bi morala iti slovenska zdravstvena reforma. Ko pa poslušamo, kakšne ukrepe sedaj predlaga ministrica, pa strokovnjaki pravijo in poznavalci, da gremo kar nekaj let nazaj. Prejšnji teden oziroma še en teden nazaj smo imeli okroglo mizo, ki je Nova Slovenija pripravila, strokovnjaki z tega področja in so rekli, da naši ukrepi so dobri, gredo v pravo smer, zagotavljajo več konkurenčnosti na področju zdravstva, ne monopol zavarovalnice za zdravstveno zavarovanje, ki ga ta ministrica želi še ukrepiti, omogočajo več konkurenčnosti in pa tudi boljšo obravnavo pacientov. Torej, mi imamo te predloge ukrepov in vsi tudi upajo, da sedanji reformni predlogi, ki jih predlaga ministrica, ne bodo sprejeti, ker pomenijo korak nazaj
in bo tudi podrla nekaj, kar je vse za silo delovalo in samo 300 novih milijonov denarja ne bodo rešili problemov, ki jih ima zdravstvo. Potem imamo umeščanje gospodarskih investicij posebnega pomena v prostor, to je to, o čemer sem prej govorila. Mi smo te ukrepe pripravljali skupaj s strokovnjaki, gradbeniki, ki delajo na tem področju in vedo, s kolikimi težavami se srečujejo, ko do njih prihajajo investitorji, naročijo projekte in potem čakajo leta in leta na določena soglasja in tako dejansko ne morejo uresničiti projektov, ki jih pač želijo. In to pomeni manj delovnih mest oziroma bi jih lahko imeli precej več, večjo zaposlenost, več davkov in tako naprej. Torej sami sebi delamo škodo in tudi včeraj, ko smo v okviru gospodarskega kluba imeli zanimivo razpravo, tudi s prisotnostjo oziroma sodelovanjem nekaterih uglednih gospodarstvenikov in celo predsednico zbornice katoliških podjetnikov v Nemčiji, poslanko CDU-ja v nemškem parlamentu, je nekako se razvila prepričanje, da v Sloveniji imamo veliko priložnosti, da izboljšamo poslovno okolje in Slovenija postane še bolj uspešna država. To si vsi želimo in jaz iz dneva v dan srečujem mame, če rečem tako, ki jokajo, ker hčerka odšla v tujino na delo, sin je odšel v tujino na delo. Zakaj? Ker je dobro izobražen, ker tukaj ne dobi delovnega mesta, primernega za svoje znanje. In bolj podjetni in uspešni gredo, žal ni zaenkrat izgledov, da bi prišli tudi nazaj. Torej, in ti predlogi konkretno rešujejo naše probleme. No, imamo tudi predlog tristebrnega pokojninskega sistema, torej delamo že pokojninsko reformo, zaenkrat jo obravnavamo še na organih stranke. Torej, vedno, ko govorimo o pokojninski reformi, nam mnogi reče, o tem pa raje molčite, ker je to zelo nepriljubljena tema, na ta račun ne boste dobili nobenih točk na volitvah. Ne? Ker vsi si predstavljajo takoj zviševanje starostne dobe oziroma več delovne dobe, vendar mi iščemo konkretne rešitve, take vzdržne rešitve in take, ki pomenijo prihodnosti pokojnine tudi za tiste, ki še danes delamo ali pa za vas mlajše, ki še imate manj delovne dobe, pa ne veste, ali boste sploh kdaj prišli do pokojnine ali ne. Natančno oziroma podrobnosti tega ne morem še razložiti, ker je še v razpravi znotraj stranke. Skratka, mi smo se lotili teh ukrepov zelo resno, ker želimo pripravljeni pred volitvami in potem seveda ob dobri podpori volivcev, potem imamo tudi realne možnosti, da te ukrepe predlagamo oziroma uresničimo v Sloveniji. In to mislimo, da bi lahko bil dejanski preboj Slovenije in se pravzaprav čudim, kako ima ta vlada premalo posluha za potrebe gospodarstva, premalo sliši na vse te opomine, opozorila, ker v končni fazi bi lahko vsi pridobili na ta račun. Ne? Čas izgleda, ko nekaj damo, lahko desetkratno pridobimo ali pa še večkratno. In mislim, da je na področju gospodarstva prav veliko takih možnosti. Samo, če pomislimo urejanje te prostorske zakonodaje, koliko projektov stoji, koliko jih čaka, ko bi vendarle tuji investitorji se zanimajo, ko bi vendarle lahko imeli več delovnih mest. In kdaj pridejo tuji investitorji? Ko so primerni davki in prispevki, ko je možnost, da ni preveč birokratskih ovir in lahko hitro začnejo delati in ko imamo primerno izobraženo delovno silo. Zaenkrat pravijo, da še imamo vedno dobro delovno silo v Sloveniji, da pa nas tepejo ti torej preveč birokracije in pa
neprimerna zakonodaja. Torej, to so izzivi, naši konkretni predlogi.